Živele youtuberi, evo me, nedelja, večerne ure, kaj naj počnem, sedim pred televizijom, palim Netflix, oziroma gledal sem eno oddajo na Sloveniji, kako so begunci iz Afganistana prišli v Švedsko, v en kraj Pajala, in pač so eni talenti dobri in se s futbolom v bistvu ukvarjajo. In pa sem rekel, ajde, kaj da gledam malo Netflix, in me imel tukaj ta zob, vzad. V bistvu mi je plomba padla ven, mogoče en teden nazaj, in ko sem jaz šel mojemu zobarju, veš, jaz sem, da začnem zobarju, da grem zobarju, se moram spraviti, a ne, to je cel podzvig, povzdig, karkoli že je. In prijem jaz tja in ženska na dopustu, a veš, ona ti je na dopustu. In to ženska na dopustu pošteno 2 tedna. In itak, kam greš pol, moraš jo dobežgati na zamenjavo, se pravi, kaj je že, dežurni zobar. Ampak vse bi bilo dobro, če meni zob ne bi bolel. In jaz ti uletim tja onemu dežurnemu, in veš kaj on dežurni naredi? On dežurni ne sme tebi zamenjati plombe. Ne sme on tebi zamenjati plombe, a on tebi lahko sam pač popravi, da te ne boli in te fore. In pa oni, ki to popravijo, tebi dajo un gips, ki un gips itak pade ven. In pa, ko pade ven, imaš cel zob prazen. In pa ne moraš ni jesti, ne moraš nič, skozi čačkalico, smrditi iz ust, vamo tamo, in pa moraš čakati 14 dni na unga zobarja tvojega, da ti tvoj zobar zamena plombo. Ker ti ta dežurni ne sme zamenjati plombo, on ti lahko sam popravi, oziroma da te ne boli, ampak ne sme ti zamenjati plombo, kakor sem jaz slišal. In zdaj se moram jaz mučiti tukaj fucking 14 dni s tem zobom, a neću da grem prav meni pet privat doktorju zobarju. Ne bom šel privat zobarju. Ne bom šel privat zobarju, zato ker plačujem vsak mesec, plačujem 50 € za zdravstvo, a nisem sploh zaposlen. Nisem na sociali, nisem zaposlen, a plačujem 50 €. In ne bom fucking plačal privatniku. Ne bom, stari. Če že fucking mesec, vsak mesec plačam to gnarja, hočem da grem, da mi zrihtajo. In ne zanima me nič. In pa se moram jaz jebati s tem 14 dni, lukna, vamo tamo. In pravim jaz oni zobarci nadomestni, sem rekel, pa ta gips bo vam padel. Ja, naprav, ja ne bi smel, stari 1 ura, pa ga ni bilo več. Pa ona rekel, da je malo jej, zato da se malo, da ne bo te motu, pa to motu odpadl skoraj cel un gips ven. In v bistvu tega vloga je, da jaz povem, mi vsi vemo, kako je bi jeti zobarju, stari. Kot otrok me je bilo vedno strah jeti zobarju. Spomnim se, ko mi je vrtala, raj sem rekel, čupaj taj zub, nemoj mi vrtati majketi. In zadnji trenutek si čakal, da greš zobarju, stari. Da skoraj ni odpadel zob, da ni prokrvarijo, šel si. In pokaj ti vrtala tam umeru, si videl si Isusove muke. In vsakeč, ko pridem zobarju, stari moj, in ko me ona postavila na un stol, stari. In prav veš, ko te postavila un stol, uno luč naštima in nazaj te postavil in zdaj ujebo, majko, zdaj bo začel. In pol voliš Boga, a bo dala injekcijo, ali ne bo dala injekcijo. A bo dala, in ti se bojiš reči, da je injekcija. In kaj je fora? Zdaj, če ti ona da injekcijo, ali ti ne da injekcijo, 2 opcije so. Če ti ona ne da injekcijo, kad ti bo ona začela, ona prvo vzame un fini, ali grobi, in pol moliš Boga, ne boli, zaboli malo. In že trzaš z nogam, že, kaj je narobe? Nije narobe, mam ti jebem, nije narobe. Uživac noter mi diraš, vrtavko nije narobe, pa itak da je narobe v pičku materno. Probi mi pol mozga. In pol ti samo upaš na bočelbe, in kad začne nekad boleti, pa kad ono bole, ona pol še partisne. Stari suze na oči lete, stari. Ona vse bo hitro, ba odgrizo bi, majki, odgrizo bi, tako iču pobacio. Zdaj bo hiter, daj mi to fucking injekcijo, jebemo matera, ti škoda unega evra, da plačam 50 € svaki mesec. Za koga? Morate vi jahte si kupovati. In pa ti onda začne, in pol 1, 2, 3, pa ko da bi ti en zril nož noter, ma direktno po kost. In pol zamena ona, in pol on grobi. In pol jaz razmišljam, kva se dogaja, kva zdaj ona dela? Koliko časa bo delala, stari? Pa daj da hitro mine. Pa začnem razmišljati o travniku polnih rožic in da je ena lepa blondža lafa proti meni. Samo da spremenim, da grem stran od te bolečine.
In pa imaš drugo opcijo, injekcija. In jaz grem tej nadomestni doktorci in ona meni da injekcijo. Niti jaz ni rekel, niti jaz nič, ona meni sama da injekcijo, stari. Jaz ko super, aj ne bo bolela, stari, ona zabije injekcija. Obrne uno, aj v redu, jeboga ti. In pol vzame še, ni dobro še z druge. In dvakrat te pič, stari. In kva se pol zgodi? Namesto da ona počaka, 5 minut da to prime, ne, ona gre takoj vrtati, kaj koji kurac je pol fora te injekcije, če ona te da injekcijo, boli, pa še vzameš sveder pa noč zabije. I dvojna bolečina. I spet, stari. In pol ona injekcija prime, ne vem, po 5 minutah, stari, in kaj se zgodi pol? Ne da injekcija tukaj to omrtvič, tebi injekcija omrtvič celo faco. Ti tukaj, grlo mi je odvisno, tukaj daš živc ko sem se smejil. Pol face not v grlo tukaj dol, pol glave mi je omrtvičal ti, stari. Pol, kaj je že vse minili, jaz sem še 2 ure hodil omrtvičen, stari. In pol kontam, kaj boš imeti injekcijo ali brez injekcije? Ma kurac, jaz pol k zobarju. Ali moraš, čim malo čutiš, moraš. In ona meni da, stari, unjo injekcijo, ona mene položi čist na tla, kao pa ona moja zobrca me položi čist, me tako neki na diagonalu. In ona mene čist položi in pol jaz razumeš, kva ona dela, stari, kva ona dela. Ok, zdaj mi je dala injekcijo, vrta, boli in pa ne boli, naš, pa dala je povzame neki, pa no tako dela, pa kva zdaj ona dela, stari moj, pa jebo tako da je rudnik zlata, daj že enkrat, no. In pol, ko ona naredi ta tist gips in pravo, pejte k svojemu zobarju. Čak, zakaj mi nisi zamenjala plombe? Ja, ne smemo, pa kaj ne smeš, zdaj imaš 14 dni s tem gipsom hodil, kaj itak pa pride not luknja do živca in spet moram jeti nazaj, ker se vse zjebe, ka hrana not prije pa to. In kaj sem naredil, pa sem šel na YouTube pogledati dejansko, kaj oni to delajo, da je meni spok do znanja. Kva se počne. In na koncu džaba, jaz to vse delo, jaz moram spet svojemu zobarju, zobar bo spet ponovil isto. Tako da, kaj si vi mislite o tem zobarju, kakšne imate vi kaj izkušnje? Dajte mi prosim napisati na te komentarje, mogu sem malo izliti iz sebe to moje zadnje doživetje s temi zobarji, da bi mater, celo očeljus imam teh plomb. In pol pravijo, ali bela plomba, ali siva plomba. Bela plomba v stred, to sam zraven skrije, v zadnje krije. Itek mi vse bele imela, bele so slabe, bele skalijo. In pol imaš itek vse črne. In kaj črne pa pravijo, da strup. Da sprošča uno strup pač za ta, ne vem kaj, svinec in to, in da te zastrupljuje. In pol ne veš biti pameten, stari. Moja mati imela take probleme, ker hota dati belo plombo, 1 let so ji operirali, vadili, nema kaj so izjebali, stari. In zdaj sam ne vem, kva ne naredim. Injekcija ali brez injekcije. Javite me komentarje, pa se slišimo naslednjič za novi vlog. Živeli.